zrečuješ lahko s kamni, z vejami ali pa z obličili. Z obličili narediš pač X, iz vej lahko narediš naprimer pač puščice, kjer si šel, da, kjer si zabil naprimer, da greš in tam narediš puščico. Zakaj to naredimo? Da se pol za nazaj, da prideš pač. Da lahko pridemo mi nazaj ali pa da tisti, ki nas iščejo, lažje nas najdejo, ne? Da vejo, kam smo šli. Naprimer, če si šel ti pred tistimi, ki si, pač nisi jih počakal, ampak si šel že na tisto točko, kjer se dobiš. In oni naprimer ne vejo, ki je pač pot in koli puščice nastaviš, da pridejo na isto točko. Misliš, da je ta opcija boljš, kakor drobtince metati kruha? Ta opcija boljš, ja. Tako kot Janko pa metka, ne? Kad drobtince počujete za pihanje na pihne, na primer, ali pa... A pa ptički bojejo, bravo, bravo. Super, super. Ste razumeli? Damo en aplavz, ne? Obliki, rece, drugače. Jama je pa da videti, kar se da primerno naravno zavetišče. Konec koncev jame obstaja že tisočletja, v njih pa so prebivali že praljudje. Dobra suha jama je res odlično zavetje. Večina jam pa ni taki. Pogosto so mokre, hladne, ko sonce zaide, pa so tudi popolnoma temne. Če zakurite ogenj v jami, brez zračenja se napolni za dimo. Najboljši čim za zimo za kulinarjenje so s kožo, zato ker te ne zrebe in najboljše kanadžone imajo puno obliko. Tišina, prosim. Jer je lažje se peniti po snemu. Ok, se pravi, čevlji so narejeni iz usnja, v glavnem dobre čevlji, a ne, so rekla, so v redu za hojo po terenu. Pa kaj so še rekla? Da kanadžone imajo puno oblika, da je lažje hoditi po snegu. Ok, dosti različnih oblik poznamo, a ne, za lažje hojo po snegu. Še kaj? Dobro, super.